Na univerzi imamo že vrsto let tradicijo, da dan pred tako imenovano slovesno otvoritvijo akademskega leta, na katerih krati podelimo tudi najvišje častne nazive univerze, torej da prejemnike teh nazivov povabimo dan pred podelitvijo na predstavitev življenja, dela in svojih idej. Lahko samo rečem, da mi je v veliko čast, predvsem pa v veliko veselje, da letos lahko gostimo v tej vlogi gospoda Iva Boscarola. Tisti, ki morda nimate stola, tukaj je še nekaj stolov, tako da se lahko mirno usedete. Zdaj bi pa jaz brez odlašanja za uvod in tudi nadalje predal besedo gospe Maji Kos in seveda gospodu Boscarolu. Najlepša hvala, Boštjan. Hvala, gospod rektor, za te lepe uvodne misli. Lep pozdrav tudi iz moje strani vsem zbranim. Ivo, tudi tebi lep pozdrav. S tvojim dovoljenjem sva se zmenila, da se danes tikava in začela bom s tem, bom rekla, slavnim rekom, kdor visoko leta, nizko pade in seveda Ivo Boscarol, ki je ta rek dobesedno postavil na laž. Dobar večer vsem in hvala, ker ste prišli deliti ta večer z mano. Ja, kdor visoko leta daleč vidi, pravim jaz. To se pravi, sem malo spremenil ta rek in skozi ta leta mislim, da sem tudi sam sebi, pa verjetno tudi komu drugemu, tudi okolju, dokazal, da se da razmišljati tudi malo obratno. Pravzaprav je celo življenje, moje življenje mal drugačno. Vse, kar sem delal z dušo in z užitkom in morda tudi zaradi tega nobene stvari, kar sem naredil v življenju, ne obžalujem, ker v tistem trenutku sem jo naredil v najboljši dobri veri. In ja, še danes lahko rečem, da če visoko letam, se ne bojim, da bom nizko padel, ampak bom raje daleč videl. Zanimivo. Deva začeti, Ivo, na začetku doma v domači ajdovščini. Ne, tam slišimo, ne, v Ameriki se je rodil rock'n'roll, v ajdovščini je Ivo Boscarol. Kakšni so ti tvoji začetki? Ja, to si verjetno, a ne vem, če to še na internetu, to je namreč enkrat izjavil Tomaž Domicelj. Tako da, ja, mislim na to že pozabil. On je pisal pač za stop, jaz sem fotografiral, to izhaja iz mojih bolj fotografskih časov. Enkrat je v stopu dejansko bila naslovnica, v Ameriki se je rodil rock'n'roll, v ajdovščini pa Ivo Boscarol, ampak ne zaradi tega, zaradi mojih dosežkov letalskih, ampak bolj zaradi kakšnih takih, ki ste jih prej videli, ker sem imel kakšne take bolj vizionarske, ki sem delal priponke, ko bom velik, bom carinik na Kolpi ali pa štafeta, ne hvala, že takrat sem bil mal izven sistema. Ajdovci so me vedno sprejemali kot malo čudnega. Tudi moja mama je imela vedno težave z mano, ker sem prišla domov z roditeljskega sestanka, sem vedel, kako bo ta prvi stavek. Ne, zakaj ne moreš biti tak, ker so vsi ostali? In to se me bolj držalo celo življenje. Omenil si fotografijo, tiskanje, ne, ampak tudi oblikovanje in tiskanje bedžev, bil si tudi radijec. Ki pel si od energije kot mladostnik? Ja, jaz sem skozi imel to težavo, da nisem vedel, zakaj imam vedno prižgane dolge luči in zakaj me ne briga, ali tiste od zadnji štop luči gorijo ali ne. Dokler mi enkrat ščirka ni rekla, ja, sej si oven, ne, to je čisti oven. Ne. Zdaj, to je malo opravičilo meni, ne, ker je tako res ognjeno znamenje, z mano je težko delati. Tukaj vidim kar neki mojih sodelavcev, bivših sedanjih, pa tudi sošolcev, verjetno jim ni bilo prav lahko v šoli z mano biti, ampak ja, oven ima vedno veliko izzivov, preveč izzivov in to je verjetno del tistega mojega življenja, da sem verjetno tudi na dostih področjih veliko naredil.
Reci v temu, da je bilo to tvoje delo čez dan, ne? Potem pa te je zvečer v mraku vabilo v Višave. Ja, jaz sem začel sicer kot jadralni pilot, ampak takrat v bivši Jugoslaviji ni bilo enostavno postati pilot, če nisi bil pač pripravljen, da greš za vojaškega pilota. In ko se je takrat v 80-ih pojavilo zmajarstvo in je dalo tisto svobodo, ne, da si lahko začutil letenje, ne, da si lahko letel par centimetrov nad travo, je prišel v grm nasproti, pa si šel čez njega in tako naprej. To je res dalo eno tako novo energijo letenju, bil si samostojen, zmaja si stavil, si ga spravil v vrečo, si ga dal na avto, si ga peljal domov. In seveda takrat je bilo to novo, nov način letenja, prepovedan, seveda, ker kar ni bilo dovoljeno, je bilo prepovedano in zato nismo smeli leteti pač na letališču, ker je upravnik rekel, če se boš ti ubil so tvojo napravo, ne bom je skril, ne, dej leteti zvečer, ko je zaklenen hangar. In pol smo dejansko leteli na večernem nebu, ne, in na večernem nebu smo bili kot eni taki veliki netopiri, ne, in pol, ko so začeli ajdosti govoriti, aha, tisti jotovi netopiri spet letijo in ko smo začeli to malčko delati tudi bolj serijsko in smo rekli, da bo treba pač izvažati, takrat je bila najbližja država Italija, smo rekli, bomo dali tako ime, da bo Italijani razumeli, po italijansko netopir je pipistrelo in potem sem jaz malo to odrezal in od tam izhaja pač to ime. Danes seveda pipistrelova letala letijo bistveno boljške netopiri, ne? Ampak brend je ostal močan, postal močan in zaenkrat ga ne bomo spreminjali. Si prvi proizvajalec zasebnih letal v nekdanji Jugoslaviji. Ne? Sam si sedaj že omenjal neštete omejitve. Je takrat usklila ta tvoja vizija, ta tvoja trmoglavost, trma argumenta? Ne da se, enostavno pač nisi sprejel. Ma ja, to izhaja verjetno tudi malo iz tega podjetniškega duha. Za podjetništvo pač niso vsi ali pa nismo vsi. Za podjetništvo moraš najprej biti prepričan sam vase, da lahko prepričaš druge. In če nisi prepričan, da lahko greš z glavo skozi zid, da noben zid ni toliko debel, da ga ne bi z glavo prebil, pol za podjetništvo nisi. Ne? In v podjetništvo moraš skozi nekaj spreminjati, se boriti proti večjim, kar sem jaz v bistvu celo življenje delal. In takrat, ja, to so bili tisti prvi skoki v neznano. Takrat seveda ministrstvo za prometne zveze je bilo v Beogradu. In ko sem prišel v Beograd in sem rekel, da bom izdeloval letala, so se metali pod mizo, tako so se režali. Ne? Ampak ja, pa še to so rekli, pa se to ne obstaja homologacija, ne obstaja način, kako se to leti. Ne? To sploh ni legalno, kako boste s tem leteli? Ja, bomo naredili zakonodajo, ne? Pa bomo naredili program šolanja, pa tako naprej. In dejansko vse smo naredili. In ja, in čez čas smo potem postali legalni. Naredili smo novo kategorijo, v letalstvu gre vse na kile in ker od 450 kg gor je pač vse zasedeno, smo rekli, bomo pa naredili kategorijo do 450 kg, imenovali smo jo najprej alternativna kategorija, potem, ker je bila pač alternativa klasičnemu letalstvu, no potem smo začeli imenovati mikrokategorijo, microlight, ne pa ultralight in s par prijatelji iz sosednjih držav in tako naprej smo dejansko naredili novo kategorijo, ki se je potem prijela in je postala čist legalna kategorija, smo naredili programe šolanja, vse, tako da ja, sem eden od očetov tudi tega čudnega letenja, ampak je pa to letenje, ki dejansko da največje užitke, ker letiš lahko počasi, ne, pa zelo upravljiv si in imaš po moje najbližje občutke temu, kar občutijo ptice. No, prepričal si tudi ameriški konglomerat Textron, ne? Ampak še preden si prepričal novega lastnika Pipistrela, ne? Je Pipistrel podpisoval astronomske pogodbe z vojskami, ameriško, kitajsko, indijsko, če naštevali nekatere. Potem, ne? Operater državnih letališč Avinor na Norveškem je bil tudi očaran nad Pipistrelom, tu imava potem še Uber in NASA. In zdi se, ne, da je skupaj s Pipistrelom nekako vzletela, poletela tudi ajdovščina. Ne? Zakaj si zahteval, da se novi lastnik obveže k temu, da proizvodnja letal in razvoj letal ostaneta doma?
Ja, veste, tako je. Ne? Jaz zagošno sem zelo povezan, jo imam zelo rad. Ajdoščina je eno najlepših krajev za živeti. Tisti, ki smo domačini, nas tudi burja ne moti. Še Lonely Planet je zdaj 2 leti zaporedoma rekel, da je Vipavska dolina med top 10 destinacijami na svetu. In veste, če v 30 letih zgradiš eno veliko družino, kar Pipistrel je bil, ker je bilo zaposlenih veliko dejansko tudi družin v Pipistrelu, in če imaš z njimi tak odnos, da bi bilo škoda oziroma ti bi bilo hudo, če bi šlo kaj narobe, potem seveda, če veš, da zaradi razno raznih vzrokov moraš otroka poročiti, jaz svojega otroka Pipistrela nisem prodal, ampak sem ga zelo dobro poročil s Textronom in tukaj je tudi direktor Gabriel, ki bo lahko to potrdil, je potem zelo pomembno, da gre zgodba naprej. A veste, jaz sem v letalstvu toliko mejnikov naredil, da bi bilo škoda za Ajdovščino, za Slovenijo in seveda tudi za me osebno, če zgodba ne bi šla naprej. In zato sem se najprej pogajal o tem, o pogojih, kako bo šla zgodba naprej, kako bojo vsi zaposleni ohranili delovna mesta, kako bojo vodilni ostali, kako bojo programi, ki sem jih zastavil, šli naprej, kako bo proizvodnja in razvoj v Ajdovščini, kako bo blagovna znamka ostala in še len to smo se začeli pogovarjati o ceni. In to mi da sedaj tudi eno zelo veliko zadoščenje, ker vidim, da novi lastnik vse to spoštuje, zaposluje zelo neveliko, jaz sem Pipistrel pustil s 230 zaposlenimi, zdaj je okoli 400. Veliko investira in ja, Ajdovščina bo še naprej na zemljevidu letalstva in to mi da eno tako zadoščenje, da lahko je zdaj se igram tudi s kakšnimi drugimi zadevami iz skupnine, ne samo še z letalstvom. Čeprav sem še vedno zaposlen v Pipistrelu, ne vem, če veste, ne, oba ščirko sva tam zaposlena in jaz sem pač kot zaslužni predsednik zadolžen pač za to, da gre vizija, strategija in to naprej, ampak ja, sem pa tudi zadovoljen, da se ni treba ukvarjati vsak dan s tistimi dnevnimi logističnimi zadevami, kje je kakšna težava in tako naprej, to mi je zdaj prehranjeno. Pa pojdiva, bom rekla, od domačinov sedaj k obiskom. Ne? Kaj se dogaja v Ajdovščini, zahvaljujoč seveda Pipistrelu, ne? So se prišla, sem prepričati, številna velika imena, številni milijarderji, pa potem politiki evropskega, pa svetovnega kova. Kdo te je najbolj navdušil, kdo ti je najbolj ostal v spominu? Ja, verjetno bil to Larry Page, ustanovitelj Googla in lastnik Googla, solastnik, no, predvsem svojo preprostostjo, predvsem z svojo vizijo, z dojemanjem tudi narave, dojemanjem odnosov človeških na podoben način, kot sem jih razumel jaz, z gojenjem podobnih vrednot. In to, da je recimo človek enega največjih svetovnih podjetij prišel na obisku Pipistrel in nam čestitati to, kar delamo in to, kar smo dosegli, je verjetno eno zelo velikih priznanj, ki sem jih osebno dobil, pa tudi Pipistrel. Morda tudi kosilo s kraljico pokojno, to je bila zelo velika čast zame, da sem sedel ob mizi še s 5 drugimi slovenskimi veljaki in politiki. To je bila zelo lepa izkušnja. Pa ne vem, kitarist od Deep Purple ali kaj takem. Dosti je bilo takih zanimivih, ampak morda je Larry na prvem mestu. Ja. Ob vseh teh imenih, ne, bi lahko rekli, Ajdovce težko še kaj preseneti. Ne? Potem pa lani odjekne novica, 25-milijonska donacija občini. Mislim, da gre za največjo donacijo v samostojni Sloveniji doslej. Ja, jaz se zavedam, da
dan danes se ne da narediti nobene uspešne zgodbe sam. Moraš imeti dobro ekipo, ki zaupaš, da ekipa zaupa tebi in da gradi tisto, kar morda ti zastaviš. Vendar, veste, jaz sem študiral ekonomijo, bavil sem se z veliko stvarmi v življenju, ne vem, nisem vedel praktično nič o elektriki, nisem vedel nič o aerodinamiki, vse to sem se celo življenje učil in imel sem srečo, da sem znal okrog sebe narediti zelo dobro ekipo, ki je bila najboljša na svojem področju. In zaradi tega smo dosegli to, kar smo. In zaradi tega je seveda tudi podjetje, ki ni zraslo iz garaže Pipistrel, ne, večina jih je zraslo iz garaže, mi niti avta nismo imeli, tako da nismo imeli garaže, ampak sem začel v dnevni sobi. In da pripelješ podjetje do take točke, ne, da je EBITDA ob prodaji primerljiva s Teslo, potem si lahko ponosen, da vrneš tudi tistim, ki so soustvarjali, najprej zaposlenim seveda, okolju, ki ti je omogočilo, ne nazadnje vsi zaposleni, večina zaposlenih izhaja iz tega okolja Ajdovščine in okolice, in pa tudi Sloveni z donacijo v javno dobro, da imajo vsi nekaj od tega. Vsi tile, ki ste, ali pa večina, ki vas je tukaj, ste skozi davkoplačevalski denar pomagali Pipistrelu, da je postal uspešen. Pipistrel je v 33 letih dobil 6 milijonov nepovratnih subvencij, zato da smo lahko zaposlovali, zato da smo lahko bili uspešni in ne nazadnje, da smo se lahko tudi tako dobro prodali. Zaradi tega sem smatral za pošteno, mi smo lansko leto vsega skupaj donirali 30 milijonov v javno dobro, in če je država v naložbo v Pipistrel dobila petkratno povrnjeno, mislim, da je to tudi lahko dober koncept, recept, kako se vlaga v podjetja, da potem pride denar, ko je te prav trenutek, tudi nazaj. In mislim in upam, da bo tudi kakšen od mojih kolegov, ki je morda prodal ali pa bo še prodal podjetje za bistveno večje denarje, sledil temu zgledu. Pa ampak ne le donacija občini in ostalo, ne, omenil si tudi sedaj sam, nagradil si tudi zaposlene, kako? Ja, veste, jaz sem vedno imel, bom rekel, koncept, se jih kar nekih je tukaj, ki bo lahko to potrdili, da sem zgodbo videl kot doprinos vseh. Jaz vem, da so inženirji razvili električno letalo, ja, in da smo šli na NASA in da smo tam zmagali, ampak veste, če bi šofer na tretjem ovinku v Rebrnicah zvrnil letalo, ne bi nikdar do Amerike prišlo in mi ne bi zmagali. Ne? To se pravi, vsak je člen v verigi uspešnosti podjetja. In zato je prav, da sem nagradil vse in tudi vse nagrade, ki smo jih delili, ali pa ne vem, dobičke in tako naprej, smo vedno delili na način, da so bili vsi na enak način udeleženi. In tudi to mislim, da je bil ta spirit, ne, ta duh Pipistrela, ki je držal močen Pipistrel. In pol sem se pač odločil, da pač dam zaposlenim po 3 evre za vsak dan, ki so bili v Pipistrelu, vsem, tako da nekateri so si lahko kupili avte, nekateri malo manj, tako naprej, ampak v glavnem, da čutijo in da vedo, da so delali uspešno zgodbo. Ivo, sedaj bi to odpeljala več kot desetletja nazaj in sicer 2011. si dejal, navajam, imena Pipistrel iz nasine strani, iz vseh letalskih in znanstvenih časopisov na tem svetu ne bo izbrisal več nobeden. Ampak začelo pa se je, kot si omenil že prej, prav z motornimi zmaji. To so bili te začetki, kaj ne? Ja, začeli smo z motornimi zmaji. Ja. Vse je šlo iz hobija, iz letenja in počasi smo začeli graditi tudi proizvodnjo. Jaz ne bom nikdar poznal Borisa na velikonjo, se je tukaj,
On je zaposlen, ki je pri meni že 40 let, še pred pipistrelom, ko sem ga zaposlil, sem mu rekel, Boris, a prideš k meni, boš pri meni delal. Ja, ma kaj bom pa delal? Jaz sem rekel, ker on je šel na Primorje, ne, bil je štipendist od Primorja, zjutraj bi moral te prvič tja v službo, ne, in je popoldne prišel k mami domov in rekel, veš, sem dal tam odpoved, no bom tam, ampak grem privatnik v službo. In mama seveda je jokala en teden, ker Primorje je bilo takrat seveda non plus ultra, ne, ampak je rekel, kje bom tam pri tebi delil? Sem rekel, vodja proizvodnje bom. In potem je pogledal okoli in rekel, ja pa si ni nobenega druzga, si sem sam. No, ampak počasi je pa bilo, tako da. In je šel skozi vse procese pri meni dejansko in še danes je eden ključnih ljudi v pipistrelu. Tako da vse, kar smo delali tako organsko smo rasli in tako naprej. Ja, in ko smo prišli do Nase, je bil to res velik mejnik. Mi smo takrat pobrali Američanom $1,300,000, to je več kot je Nobelova nagrada, najvišja nagrada v zgodovini letalstva, ker smo uspeli narediti najbolj učinkovito letalo. Premagali smo vse in Američane, in evropsko konkurenco in tako naprej. In poglejte, to je bilo leta 2011, danes smo leta 2023, 12 let po tem mejniku, ko smo mi prepeljali na elektriko, 4 potnike, več kot 600 km daleč na elektriko, ne, s povprečno hitrostjo 222 km na uro. Dan danes, v tem času, celotna svetovna avtomobilska električna industrija ni še naredila in ni sposobna narediti avta električnega s takimi karakteristikami. Mi smo naredili letalo, to pred 12 leti. Kakšen mejnik oziroma kakšen dosežek je bil to, se v Sloveniji še danes ne zavedamo. Nekateri, ja, takrat smo dobili tudi najvišje civilno priznanje Republike Slovenije, Zlati red za zasluge od predsednika, ampak recimo med ljudmi, ne, ni bilo to nikdar tako doživeto ali pa sprejeto kot tudi v letalskih krogih kot po svetu. A veste, kaj je takrat na naslovnici, ko je bil ta avion na naslovnici ene francoske revije, a veste, kaj je bil naslov? Evropejci premagali Američane. A veste, kako se znajo nekateri s tem poistovetiti, ne? Slovenci se pa težko poistovetimo z dosežki, ki jih naredimo. Ampak ja, pol se pa puhno stvari začelo takrat dogajati. Ja, to je bil tak mejnik, ko je šla informacija dejansko vsako gospodinstvo po svetu, ker to je bil res velik dosežek. Pa ne le to, ne, od teh začetkov, ne, z motornimi zmaji, prideš potem na primer do leta 2020, ne, ko se celo poveljstvo specialnih sil ameriške vojske, ne, ki raje molči, kot govori, javno pohvali, ne, z več 10-milijonskim nakupom, če se prav spomnim, letal pipistrelovih Surveyor. Ja, zato, da prijemo do tega Surveyorja, se pa res moram vrniti malo na te motorne zmaje. Veste, ko smo mi začeli delati motorne zmaje, smo to delali res na garažni način, ne, tisto podvozje, ne, zato, da ni bilo treba skakati s hriba, smo naredili tako podvozje spodaj, na katerega smo zmontirali in malo predelali motor od avtomobila Trabant, ki je bil najlažji dvotakten in zračno hlajen in en propeler od zadaj. In smo pol leteli, ampak ker je bilo to tako predelano, je ta motor seveda bolj stal, kot delal in smo imeli veliko odpovedi v zraku in zato smo morali tudi zmaje in to, kar smo delali, zato, da smo preživeli in jaz imam srečo, da sem eden redkih, ki iz tistega časa še lahko tukaj sedim z vami, dost mojih kolegov nažalost ne. Smo jih morali tako delati, da so leteli tudi brez moči motorja, to se pravi, da so jadrali. In vsa naša letala iz tistih, bom rekel, izkušenj so načrtovana tako, da lahko letijo brez uporabe motorja. Če letijo brez uporabe motorja, pomeni, da so izredno učinkovita, da so načrtovana tako, da je upor čim manjši, da je vzgon čim večji
in zaradi tega lahko z majhno količino goriva preletijo tudi izredno velike razdalje in tudi letijo izredno visoko. Če vam za informacijo povem, z vsem spoštovanjem do naših novih lastnikov, ne, oni so lastniki tudi Cessne. Če primerjamo eno Cessno 150, ne, težko preleti preko 1000 km daleč, naša letala s 300 litri letijo iz Čila do velikonočnih otokov, 4500 km brez možnosti pristanka. Recimo, naša konkurenca težko prileti s takim dvosedežnim letalom na višino 5000 metrov. Mi v Tibetu poletamo na 5000 metrih in kitajska vojska nadzoruje mejo na 11000 metrov, tam, kjer letijo potniška letala. Tako učinkovita so naša letala. In seveda, zaradi tega so idealna za nadzor iz zraka, ker če so učinkovita, so tudi tiha, lahko so v zraku zelo dolgo in zaradi tega lahko nosijo tudi več senzorjev in lahko nadzirajo več časa in na daljši razdalji tudi to, kar pač je treba nadzirati. In ameriška vojska je seveda zelo hitro to videla, to spoznala in začela to pri nas naročati. In seveda je bilo to, mi nismo smeli tega povedati, vendar ko je leta 2020 v Iraku eno letalo imelo tehnične težave uradno in je ta informacija prišla v javnost, je seveda ameriška vojska to objavila in povedala, da že 10 let uporablja naša letala za najbolj zahtevne operacije in da je zdaj takrat ponovila potem zelo veliko naročilo tudi za naslednjih 7 let, kar se zdaj to dela. A veste, to prebrati, ne, da največji proizvajalec ali pa najbolj poznan proizvajalec vojaških letal na svetu, letala za najbolj zahtevne operacije pride naročati v Ajdovščino, to je dober občutek. Ustaniva še malce v letu 2020, ne? Takoj po tej novici za ameriško vojsko odjekne še ena novica, zgodovinska novica in sicer na Evropski agenciji za varnost v letalstvu Pipistrel kot prvi na svetu certificira popolnoma električno letalo. Spisali ste zgodovino. Ja, to terja mogoče daljšo razlago. Vi me kar ostavite, ko bom predolgo. Namreč pred 7, 6 leti, ne vem točno, se boste spomnili, je Uber oznanil novico, da bo mestni prevoz dal tretjo dimenzijo, da bo naredil leteče avte, taksije in tako naprej. In da je za razvoj letečih taksijev izbral 4 podjetja. Embraer, brazilsko podjetje, ki dela potniška letala, Bell Helicopter, ki je tudi v lasti našega sedanjega lastnika, potem Aurora, ki je v lasti Boeinga in kot edinega evropejca Pipistrel. Zakaj Pipistrel? Ker je Pipistrel do takrat imel največ izdelanih električnih letal na svetu, imel največ izkušenj in ker električni taksi, če letijo v mestih, morajo biti tihi, ne smejo onasneževati, morajo imeti električni pogon, ker je motorjev več, da so drugače upravljivi, ne smejo segrevati ozračje in tako naprej. In seveda, zato je bilo potrebno znanje, ki ga tudi Pipistrel je imel takrat. No, ampak seveda, ker so najavili, da bo čez 5 let ali pa čez 8 let, ne vem, 170 velikih mest po svetu že imelo po nekaj tisoč letečih taksijev in tako naprej, so vsi veliki igralci videli veliko priložnost in so rekli, aha, Airbus je rekel, ne, najprej Siemens je rekel, v 3 letih bomo mi razvili motor,
ki je enako varen kot bencinski motor ali pa reaktivni motor in ga bomo certificirali za prevoz v letalskem prometu. Ne. Potem Airbus je rekel, mi bomo v 3 letih razvili električno šolsko letalo, da se bo lahko piloti šolali in tako naprej. In raznih nekih projektov je bilo in velika sredstva so se vlagala v ta program. Vendar, ko sta minili 2 leti, je Siemens na mesto, da bi certificiral motor, opustil program. Airbus je po 3 letih rekel, da letala ne more certificirati električnega. In potem je vsa ta, to navdušenje počasi začelo plahnet in vsa letalska srenja je začela verjeti, da letalski pogon s težavami z baterijami, ki lahko zagorijo, s motorjem, ki ga je težko nadzirati in tako naprej, da električni pogon ni možno narediti tako varen po standardih, ki veljajo za komercialni prevoz potnikov. Drugo je, da ti letiš s prijateljem in tako naprej, ampak če pa hočeš to uporabljati v komercialne namene, moraš imeti certifikat Mednarodne letalske agencije, ki jamči, da je letalna naprava varna. In potem je bila seveda tišina do 6. junija leta 2020, ki si rekla, ko je EASA, agencija objavila, da je pipistrelu uspelo certificirati, razviti in certificirati ne samo letalski motor, ampak tudi baterije in letalo. In to je potem odprlo Pandorino skrinjico vsem, ker je bil to dokaz, da je lahko električni pogon enako varen kot bencinski in reaktivni pogon. Veste, v letalstvu so samo 3 veliki mejniki. Dejansko 3 veliki mejniki. Leta 1927 so Američani certificirali letalo na batni pogon. Leta 1953 so Angleži certificirali reaktivno letalo, to, ki jih zdaj uporabljamo za pač daljše razdalje, in potem praktično 60 let ni bilo mejnika v letalstvu, do 6. junija 2020, ko je pipistrel certificiral prvo brezemisijsko letalo. In od takrat naprej v letalstvu ni več nič tako, kot je bilo prej, ker če pogledate našo zemljico iz zraka, boste videli en tanek moder pas okrog nje, to je naša atmosfera. Letalstvo ni največji onesnaževalec, vendar onesnažuje najbolj občutljiv del naše atmosfere, to je tisti visoki sloj, kjer se nahaja tudi ozonska plast. In če ne bomo nekaj naredili na tem, seveda bomo imeli vsak dan večje težave, ne samo z globalnim segrevanjem, ampak tudi z kožnimi raki in tako naprej, ker bo pač ta plašč zmanjša. No in sedaj seveda je pot odprta ne samo letečim taksijem, vse, kar lahko gre na električni pogon. Pipistrel, če verjetno ste slišali pred par tedni, je s nemškimi partnerji pa še z drugimi v Mariboru letel električno letalo na hibridni pogon, na vodikove gorivne celice, prvič na tekoči vodik. Vodik je namreč naslednji korak, certificirati bo treba seveda tudi pogon in tako naprej. Ne? Mislim, da bomo mi tudi vsaj zraven, če ne bomo prvi. Ampak vodik se kaže kot izredno dober energent za letalstvo, bolj kot za avtomobilsko industrijo, ker enostavno vodik peljete s sabo, kisik vzamete iz zraka in med letom samim proizvajate elektriko, ki jo potrebujete. In edini izpust, edina emisija je čista voda. Jo vračamo nazaj v zračje. In učinkovitost takega pogona je taka, da lahko omogoča tudi letenje preko oceanov in tako naprej. Proizvaja se lahko po noči na vetrnih poljih, v oceanih, v morjih, ko elektrike ne potrebujemo, tako da je tudi poceni in ne onesnažuje. In to je tisto, kar je dodaten doprinos pipistrela k čistosti atmosfere, da jo bomo lahko pustili tako zanamcem, kot smo jo dobili.
Ko govoriva o samem certificiranju, 2020, torej leto, lani Pipistrel še ni imel tekmeca, ga ima morda letos, mineva tretje leto? Ne. Tudi to pove, kakšen velik dosežek je bil to, da po treh letih pri vseh investicijah, pri vseh milijardah, ne samo desetinah ali pa stotinah milijonov, ki jih ima letalska industrija, nobenemu še ni uspelo certificirati niti motorja, niti letala. Po naših informacijah bo tudi še nekaj kar časa trajalo, da bo se pojavil tekmec, ki bo ponudil certificiran električni letalski motor. In seveda, verjetno je bil to tudi eden od vzrokov, da smo se začeli pogovarjati s Textronom, ker Textron je 90 let na trgu, proizvedel je več letal kot vsi ostali skupaj, je lastnik Cessne, helikopterja, Beechcrafta in tako naprej. In za prideti do stopnje razvoja na področju elektrifikacije letal, ki ima ki je v Pipistrelu, bi seveda potreboval desetletja, tako kot smo mi, denar ni dovolj. In ker sem jaz s tem, ko smo certificirali električni pogon in letalo, si seveda spustili tudi strel v koleno, smo morali začeti drugače razmišljati. Namreč potem, ko je svetovna javnost videla, da je električni pogon mogoč, so se vsi tisti, ki so prej čakali in nekje računali na to, da bo lahko neki deli, so začeli investirati ne samo stotine milijonov, ampak tudi milijarde v leteče taksije, v letala na električni pogon. In Pipistrel s 40 milijoni prometa ne bi nikdar mogel ostati konkurenčen. Zato je bila pri meni seveda sam ena možnost. Ali trmarim do konca in pokopljem Pipistrel, zaprem delovna mesta, ali pa jutri ostanem neki pač inovator, ki je v letalstvu postavil neki imenik, ampak je pol neslavno propadel, ali pa svojega otroka ne prodam, ampak ga poročim z nekom, ki bo lahko celo zgodbo peljal naprej. Težka odločitev je to bila, ampak tudi najbolj racionalna v mojem življenju. Ampak še pred to odločitvijo, ne, če pogledamo recimo NASIN, raziskovalni inštitut je dejal, ne, da je Pipistrel res poskrbel, da je letalo na elektropogon šlo iz znanstvene fantastike, mogoče tudi iz risank, The Jetsons, če se kdo mogoče iz publike spomni, v realnost, pa če se mogoče še vrneva tukaj pri temu nazaj na Uber, ne? Ko si Uber zamisli leteče taksije, vertikalno vzletanje, vertikalno pristajanje, konferenca v Los Angelesu in tam je Pipistrel, še ne pod Textronom, še ne poročen s Textronom, ampak ob boku, ob teh tehnoloških gigantih, to se pravi, govoriva o Boeingu, govoriva o Textronu, o Bell helikopterih. Ne? Kakšen je bil to ta, bom rekel, občutek, da jim pariraš oziroma ne pariraš, da jih dejansko prekašaš? Ja, v poslu je tako, kot sem že prej rekel, ne? V poslu moraš biti prepričan vase. Če se ustrašiš, potem so vsi drugi v konkurenčni prednosti. In v poslu je tudi tako, da drugi je lahko vsak, prvi je samo eden. In če ne prepričaš sebe, da si prvi in da si boljši od drugih, potem nisi za poslu. In ko greš na tako konferenco, ne, ko veš, da boš tam predstavil stvari, ki jih tvoji veliki konkurenti ne morejo, enostavno moraš imeti dovolj samozavesti, da si boljši od njih. Ne gre drugače. Bi torej rekel, da so brezemisijska letala in ta tretji menik, ki si ga postavil v letalstvu, absolutno tvoj največji uspeh? Verjetno ja. Mislim, da tudi
je to eden večjih uspehov za Slovenijo, če lahko tako rečem, ali pa za to okolje. Dan danes, veste, ni enostavno narediti nekaj res popolnoma novega ali pa narediti določen mejnik in tako naprej. Vedno manj je možnosti in še manj jo v bodoče bo, ker bo razvoju pomagala seveda tudi umetna inteligenca in tako naprej. Ampak ni samo to, da je to velik uspeh. To je osebno zadovoljstvo, da si lahko naredil nekaj za to, da bo človeštvo ali pa ta naša skupnost lahko boljše živela. Ker veste, vsi radi potujemo, vsi potrebujemo potovanja, ampak če to delamo na račun okolja, če to delamo na račun stvari, ki potem zmanjšajo dejansko tisti neto doprinos, potem nismo na pravi poti. Ne? In jaz sem prepričan, da elektrifikacija letalstva bo imela večje in daljnosežnejše posledice na atmosfero, kot pa elektrifikacija avtomobilov. Ravno zaradi tega, ker bo zmanjšala onesnaženje na tistih največjih višinah. In še nekaj drugega, veste, elektrifikacija dan danes spreminja letalstvo tudi na drugih področjih. Če dam en primer, ne, mi kot potniki, ne, plačamo letalski prevoz. Ampak zaradi tega bi morali zahtevati, da pride letališče do nas, ne da gremo mi na letališče, ne, če plačamo prevoz. In kaj se danes dogaja? Ne? Moramo iti, če gremo čez, ne vem, čez ocean, moramo najprej z avtom iti do Brnka, tam čakati, potem se ščekirati, potem gremo z enim manjšim letalom, ne vem, do Frankfurta, potem gremo čez. Ne? Zaradi tega smo uničili najboljše kmetijske površine na Brniku, pa v Frankfurtu, ker letala rabijo dolge poletne steze, ne morajo prijeti bliže potniku in tako naprej. Z električnim pogonom se vse to spreminja. Tudi letala ne bodo več taka, kot so zdaj. Ne, ne bo imeli enega velikega motorja od spredi ali pa štirih, ampak jih bo imeli več po krilih. Imela bodo vedno krajšo poletno stezo, lahko bo poletala tudi navpično in to ima za posledico to, da lahko pride letalo popotnika čim bliže njegovi destinaciji. In zaradi tega mu skrajša potovanje in seveda ga naredi tudi bolj učinkovitega. Veste, da danes res mi uničujemo najboljše kmetijske površine za terminale. In to se bo spremenilo, ker bomo rabili tudi zemljo za kaj drugega. Da danes se bojimo morda, ne, časa, ko pilota ne bo več v letalu. Ampak to se dogaja že danes, veste. Letala, danes tehnika omogoča, da letijo sama. In tisti, ki imate majhne otroke, jaz doskrat to rečem na kakšnih takih pogovorih, pejte na letališče, slikajte se z letalom, ki še ima krila, ker krila počasi bodo izginila, jih bo zamenjali drugi sistemi za ustvarjanje vzgona, slikajte se s pilotom, ker pilota ne bo več dolgo v letalu. Vse to se bo spremenilo. Sej poznaste tisti vic, ne? Ampak to že ni vic, ne? Ko se letalo vrača iz Dunaja, ne? In reče kapten, ne? Pravi, spoštovane potnice in potniki, čez dve minuti bomo pristali na letališču Brnik, zahvaljujem se vam, ker ste leteli z nami, imeli smo lepo vreme, želim vam prijetno bivanje v Ljubljani in tisti, ki sedite na desnih sedežih, če pogledate skozi okno, si lahko pomahamo, ker danes delamo doma. A veste, to se že dogaja, ne? Dejansko letalo, danes potniško, ne pristaja pilot več, če je slabo vreme, ampak ga pristaja avtopilot, ker pilot nima več te sposobnosti. Ne? In jutri, ko bo 3-5 tisoč letečih taksijev nad mestom, tudi ne bojo več človeški možgani in sistem sposoben vsega tega nadzirati, ampak bojo morala letala biti inteligentna, pametna,
avtonomna, da bojo sama sebi izračunala na najhitrejšo pot do cilja, da se bojo videla med seboj, da se bojo eno drugemu umikala in tako naprej. To je vse posledica tega, da smo certificirali električni pogon in da bo letalstvo jutri drugačno. Brez debate si vizionar ne samo slovenskega, ampak svetovnega formata. In kam zdaj z vso to tvojo energijo in zagnanostjo? Ne? Omenil si že, da imaš še vedno določeno vlogo v Pipistrelu, ampak kaj še ob tem? Ja, čim več. ja, jaz sem življenje zapisal ohranjanju narave, trajnosti in tako naprej. Nažalost opažam, da so se moje napovedi, ko sem leta 2007 naredil v Ajdošnji prvi samozadosten, energetsko samozadosten objekt, inštitut na letališču v Ajdoščini Pipistrel, ki ima 11 sistemov za pridobivanje energije, za skladiščenje energije pod zemljo, sončno elektrarno, nizkotemperaturni sistem, da je sistem, cel objekt energetsko samozadosten iz obnovljivih virov, sem rekel, zaradi tega, ker se ozračje segreva, ker če se ozračje segreva, bo vedno več vlage v zraku, ker topu zrak sprejme več vlage, ne mrzu, ne, tako kot mislijo ljudje, ko vidijo meglo. In če več vlage v zraku, so meteorološki vremenski pojavi vedno bolj intenzivni. In rekel sem, vedno bo več padavin v zelo kratkem času, imeli bomo poplave in potem dolga sušna obdobja. In to se zdaj še kako kaže in to, ta trend je vsak dan praktično hitrejši. In zaradi tega vidim tudi naprej zelo veliko grožnjo v proizvodnji dovolj hrane za to našo civilizacijo. Veste, v Sloveniji se mogoče tega malo premalo zavedamo, ker imamo še zelene gozdove, imamo travnike, otroci so videli v živo kravo, so videli v živo kokoš in tako naprej. Ampak če greste malo po Aziji, veste, tisti, ki potujemo, edino žival, ki jo otroci vidijo, je Talking Tom na telefonu, a veste, ne, ni več prostora niti za živali, kaj še za proizvodnjo krme. In če ne bo več take možnosti za proizvodnjo krme, zaradi vseh teh sprememb, bo treba proizvajati hrano na drug način. Danes meso konkretno proizvajamo na zelo nehuman način. Ne? Mi ubijamo živali zato, da proizvajamo meso. Krave svojim, prostite izrazu, prdenjem, proizvajajo metan, ki je zelo hud toplogredni plin in uničuje ozonsko plast. Če bi lahko proizvedli meso, neumetno, ampak naravno meso, iz izvornih celic, tako da živali vzamemo eno celico in potem v inkubatorju oziroma pač v zato prikladnih posodah, gojimo celice in proizvajamo enako meso, kot ga pridobimo z gojenjem živali, potem imamo možnost in lahko z optimizmom rečemo, da obstajajo alternativne rešitve za proizvodnjo hrane, za nahraniti človeštvo. In to je eden, da naštevam vseh od 17 podjetij, ki jih sedaj imam in tako direktno ali posredno vodim. To je eno od startupov, ki ga zdaj, bom rekel, zaganjamo, da bomo lahko naredili varen, seveda zdrav postopek za proizvodnjo različnih tipov mesa iz izvornih celic. In to mislim, da bo v bodoče nujno potrebno. Seveda so izzivi taki in drugačni, tako meso seveda nima dodanih
nekih zdravil in antidepresivo in ne vem kaj, kar imajo živali, ki živijo v ena zraven druge v hlevu in zaradi tega tudi hitreje propade in bo treba najti druge načine, kako se ga transportira in tako naprej. Ampak ja, take izzivi mi dajo zdaj energijo, da ne spim preveč not. Se ne ustavljaš. Ja. Ne. Ob vseh teh načrtih ne moram mimo vprašanja, če se je morda že ponudila v tem času priložnost, da zamenjaš svoj 13 let star avto. Ja, in to sem ga res. Boris, ti si... Evo, zdaj vozi avto Boris, moj, tega sem ga že prej omenil. In jaz sem zdaj, bogi reveš, brez avta svojega. Jaz sem namreč eden prvih verjetno Evropejcev, ki so kupili pred 23 leti Priusa. Prius je bil prva lastovka v spremembah avtomobilskega pogona. Ko sem jaz takrat videl eno tako majhno slikico črno-belo v enem časopisu, da so Japonci naredili avtomobil, ki ima dva motorja, električnega in bencinskega, in ima baterije in ko gre v dolino, namesto da bi motor gnal v prazno, motor stoji, še več, rekuperira energijo in polni baterijo in tako naprej. Sem šel na Toyota v Ljubljano in sem rekel, da bom jaz ta avto kupil in so oni rekli, pete na Honda, to ni od Toyota avto, niso niti vedeli, da obstaja. No in potem sem ga preko z velikimi kolobocijami in tako naprej pač v vozu. In sem bil ene 3-4 leta, po moje, te prvi Slovenc, pola takrat minister Podobnik, dobil te prvega za demonstracijo, ko ga je že Toyota uvozila. No, ampak pol je prišel te prvi na trg, te prvi tisti, ki se ga je dalo priključni hibrid. Takrat so že na Toyoti rekli, če si že imel te prvega, da ti bomo dali tega zatestirati. No in zdaj mi dajo tako zatestirati te avte in sem mal promoter od Toyota in Lexusa, tako da mi zdaj na vsake toliko časa dajo drugo avto za testirati, tako da nimam svojega avta, ga sem pa prodal. Hvala za iskrenost. Ivo, čez pretekle leta smo te našli na številnih lestvicah, imaš kupico nazivov, no jutri uradno še postajaš častni doktor Univerze v Novi Gorici. Kaj ti to pomeni? Pri več kot 130 priznanjih, ki sem jih dobil, je to priznanje ali pa naziv verjetno najbolj drugačno priznanje ali pa mogoče mi dejansko tudi največ pomeni, ker poleg tistega, za kar me večina ljudi pozna, kot nekega kao inovatorja, kao razvojnika in tako naprej, daje priznanje tudi mojemu direktnemu ali posrednemu raziskovalno-znanstvenemu delu. Od tega se mogoče malo manj ve, vendar ja, tudi na tem področju sem jaz kar aktiven. In to, da mi to priznanje, da domača univerza, ker se veste, kako pravimo, mi imamo Slovenci in tak zelo lušken pregovor, ne, da nihče ni prerok doma, je še toliko večje priznanje. In to univerza, ki je tudi v svetu bolj priznana kot doma. Tako da ja, res sem zelo srečen in počaščen, da ste sploh pomislili name. Počaščen sem, da sem komaj peti Slovenec, ki v zgodovini univerze prejel ta naziv. Moram reči, da bom delal na tem, da bom tudi skozi, bom rekel, to funkcijo lahko kaj univerzi vrnil. Univerza je za to okolje dost naredila in mislim, da se tudi malo premalo zavedamo, kaj taka univerza pomeni za okolje. Ne nazadnje pa, veste, danes prav študentov ne vidim prav, ki je dost tukaj. To je tako imenovana famozna generacija Z, ne?
ki je rojena že z vsem tistim, kar smo mi doživeli v svojem življenju skozi razvoj. Njim je vse to normalno, kar smo mi doživljali, oni ne, bojo imeli pa zelo velike izzive se z rezultati vsega tega razvoja, zlasti tehnološkega, bojevati in z njim živeti. Veste, tisti, ki tako pozna tehnologijo, kot jo jaz poznam, ne vidi samo prednosti, ampak vidi tudi grožnje. Vse to, kar so lahko prednosti, so po drugi strani lahko zelo, zelo velike grožnje tudi za celo civilizacijo. In da ne bom tukaj predolg, jaz mislim, da je Univerza v Novi Gorici krasen primer, da lahko uvede morda kakšen semester tudi na temo rehumanizacije naše trenutne družbe, da bomo v bodoče znali živeti še vedno s vrednotami. Dragi Ivo, najlepša hvala. Hvala lepa vsem, jaz upam, da nismo bili predolgi in da vam je bilo zanimivo. Zdaj pa nas, mislim, da rektor vabi še na tako majhno druženje, ne? Hvala.